Sigur, Marcic, pe 30 let star, de cum am arătat la Dakar. Pravim sem svoj peti Dakar, da zdaj mi ga je uspelo zaključiti dvakrat, 2016 in 2018. Dakar je najtežja dirka na planetu, kjer 10.000 km prevozimo v dveh tednih. Od nič do 5.000 metrov se povzpnemo po vilki, pesku, blatu, skalah, skratka ni. Dirka mi po koščavah in drugačih terenih me je od nekaj zanimirjalo. Kocka je padla 20 let nazaj, ko sem Dakar prvič videl po televiziji. V prvih treh Dakarih sem plačal visok krvavi davek. Prvega sem počel že na tretji etapi z lomljenim zapestjem. Na drugem sem pripeljal do cilja, vendar spahnem ključnico in zlomljenim palcem. Na tretji me je dve etape pred koncem povozil Peter Hanzl in sem končal pred izlomom noge. Na četrtem se je končal brez poškodb, ampak z veliko tehničnih problem. Na prihajajočem Dakarju ne želim biti v enaki situaciji kot lani, ko se zaradi tehničnih problemov s celo noči šrafal motor in zaradi tega ne spal in dobro dirkal. Zato smo se letos odločili, da sami pripravimo nov motor za Dakar. Došli v naši garaži, tu bomo v bistvu letos predelovali naš dirkalnik za Dakar 2019.